tiče ta zadnje, ta zadnje, kaj ta zadnje, povej, kaj? Ja, daj mi povej, koga bom lahko fotografiral ta zadnje. Eno super uro ti bom kupil. Veš? Eno super urco ti bom kupil. Jo. Se kaj, kako je kaj? Se počutiš okej? Kaj pa, če bi se midva malo razmigala zdajle? A? Bi malo potelovadila? Meni se zdi, da bi bilo dobro. Imamo cajt, lej. A? Drugač pa jaz sem tu kar dobro naredil, kaj praviš? A? Kaj ti praviš tu? Ja, drugaj. Kaj pa, če bi dva res malo potrebno vodila, ne, ljudima, če malo malo razmiga. Noge, če malo razmigati malo. Masaže, ne. Da se malo premiga. A si že zaspal, zdaj si pripravljam spati. Kaj je zdaj? Daj, povej kaj, moš kakšen film pogledal zdaj na hitri, češ? Še si prehlajen, ne, da še težko dihaš, vidim, ne. A? Ja, ja. Ne bomo nič šlo gor. Takole naredila. Kaj praviš pa tu? Kaj pa me tu praviš? Kje boljš? Če te še malo veši potegam gor? Ali je tako dobro? Kaj praviš?
ta v šest slišiš, kaj boš.